Dog Brain! Glasbena skrinjica. Za devetimi gorami in devetimi vodami telebajski se bodo igrali z nami. Eden. Dva. Tri. Štiri. Telebajski. Čas za telebajske. Dinky Binky. Dinky Binky. Dipsy. Dipsy. Lili. Po. Telebajski. Telebajski. Živijo. Kam so šli telebajski? Pripravljen? Ja. Glasbena skrinjica je. No, zdaj jo navijam. Zelo je stara. Ja, in krhka. Potegni, Jackson. Položiva jo sem. Tako bo v redu. Čudovito, a ne? Izjemno. Magično. Zelo mi je všeč. Lahko zdaj še jaz? Jaz jo bom sam navil. Bodi previden. Je prav tako? Si pripravljen? Ja, sem. No, zdaj povleci. Babi, ti daj. Pa ne premočno.
še. Ojla! Ojla! Babi ima presenečenje za me. No, zdaj jo navijam. Glasbena skrinica je. Tako bo v redu. Zelo mi je všeč. Papa! Nekoč se je v deželi Telebajskov pojavilo nekaj nenavadnega. Lej! Kaj je to? Kaj to? Glasbena skrinjica. O, skrinjica! O, skrinjica? Skrinjica? Tinky Binky je navil glasbeno skrinjico. O! O, Tinky Binky skrinjico! Kaj to? Še! Še! Kako lepa glasba! Lepa glasba! Zaradi glasbe je Po hotela plesati. Po pleše! Tinky Binky je navijal glasbeno skrinjico, Po je plesala. A, Tinky Binky skrinjico! Po pleše! Tinky Binky skrinjico! Po pleše! Tinky Binky je skrinjico navijal hitro. Hitro skrinjico! In Po je hitro plesala. Po pleše hitro! Tinky Binky skrinjico hitro! Po pleši hitro! Tinky Binky je skrinjico navijal počasi. Tinky Binky skrinjico počasi. In Po je plesala počasi. Po pleše počasi. Tinky Binky skrinjico počasi. Po pleše počasi. Tinky Binky je ročaj obračal nazaj. Tinky Binky obrača nazaj. Ojej, obrača nazaj. In Po je plesala nazaj. Po pleše nazaj. Tinky Binky obrača nazaj. Po pleše nazaj. Potem je glasbena skrinjica izginila. Je šla! Lahko nočko za tidli bajske. Lahko nočko za tidli bajske. Nočko tidli bajski! Nočko tidli bajski! Lahko nočko tidli bajski! Nočko tidli bajski! Nočko tidli bajski! Nočko tidli bajski! Čas je bil, da grejo tidli bajski spat. Nočko tidli bajski! Nočko Dada. Dada. Nočko Umbi Pumbi. Umbi Pumbi. Nočko Ba. Ba, ba, ba. Nočko Pink. Pinka. Tidli bajski grejo spat. Nočko tidli bajski. Tidli bajski so šli spat. Telebajski jih imajo zelo radi. Telebajski
radi tidlibajske. In telebajski se imajo zelo radi. Moj, moj. Moj, moj. Moj, moj. Čas za telepapa. Čas za telepapa. Ne. Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa! Papa, Lily. Papa! Papa, Po. Papa! Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Papa! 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 Za Pro Plus sinhronizira v studio ritem.